Živjo, danes bomo pa pogledali še eno vajo, pri kateri lahko goljufamo z angularnim momentom oziroma z upogibom in iztegom kolka. To je vaja izteg kolena oziroma leg extension, kakor marsikdo od vas to pozna. Vadba na trenažerju. Tukaj krepimo štiri glavo stegansko mišico, quadriceps femoris. In zanimivo za to vajo je, da krepimo samo tri glave, vastus medialis, intermedius in lateralis, medtem ko pa rectus femoris, ki se pripenja na kolčni sklep, tle miruje oziroma je izključen za enačbe, tako da res izmirujemo, krepimo tri ostale glave. In zdaj bo Nika demonstrirala, kako pri preveliki teži nepravilno izvajamo to vajo oziroma si pomagamo s kolčnim sklepom. Izvoli Nika, vidite, da tukaj pač dvigujemo zadnico oziroma si pomagamo z upogibom in iztegom kolčnega sklepa, s tem, da lahko dvignemo teže breme. Tako da kaj predlagamo, zmanjšite težo, spolovite, lahko delate tudi eno nožno, kar je še bolj primerno, če imate kakšne težave z kolenom, s pogačico, zmanjšite težo, eno nožno še razpolovite težo in delite pravilno, ne dvigovati zadnice, ne delati z upogibom in iztegom kolka, ker s tem pač goljufate.